po cel življenje razmišljajo, pa po cele dneve, ki jih poslušam, pa to, samo kako ubiti. Pa pol vsem, kar sem povedal, kar se dogaja, pa že razmišljajo, kako se vseh losati, a veš to? Pa mi govorijo, sej nima veze, sam da se tebe losamo, se bomo že ostalih nekak. Pa kaj boš 300 ljudi pobila, kaj da si ti ne bo poznal, da si pobila 300 ljudi. Pa ne moreš v enem krogu pobiti 10 ljudi, pizda. Zdaj zmešan je, kva? In tako po cele dneve, evo že... Na grožnjah sem že 21 mesecov, dan in noč, takrat so še mislil upal, ali pa 22 mesecov. Takrat so mislil, da bom bil z njimi. Mi smo ena velika družina, Lovič, pridi k nam, so govoril. Mi svoje čuvamo. Po pa, kaj jim začnem pa očitavati papirje, kakšne so mi spisali, lažljive. On se pa hoče skregat med sabo, pa stepst. Se rekel, pa čak malo, niste vi ena velika družina. Pa pa, ker vem za Mitjata Avseca pa tega Markota Vehovarja, da sta sodelovala pri nekih monteranih procesih, pa bi od njih začel, kaj bi prišel do preiskave. Kdo so te policisti, se pravi, se to mora biti isti krog policistov, ki vejo eni za druge, te, ki monterajo, pa ki so pokvarjeni. Pa so rekli, ja nič, če se bo karkoli zgodil, da bo do nas pršil, bomo že dal na una dva, za una dva že ve, da vesta. Se pravi, oni bi svoje potunkal, svojo veliko družino, da reša svoje riti, ali pa moj matko svojo bi potunkal na koncu koncov, sam da reša svoje riti. Toliko teh velemojstrih, pa o njihovih družinskih navezah, v policiji. Katastrofa. Se pravi, mentalna raven, ne vem, sploh se več ne moram izraziti, ker ni toliko slabe besede. Niso toliko slabe besede naredili za opisati toliko slabega človeka. V slovnici, v knjižnici, nikjer ni, ni književnosti, ni v slovnici, ni toliko slabe besede. Ni v slovarju, ne obstaja slaba beseda, ne bosanska, ne slovenska, da bi jih lahko opisala. In zdaj ti biti normalen človek, lepo vzgojen v svoji družini doma, vedeti, kaj so manire, norme, meje in poslušati take 24 mesecev skoraj zdaj lepo počas, to je 2 let. To se ti fržmaga od tega vsak dan. Pa grožnje, kako te bojo ubil, pa razmišljajo na kjer način, da to izvedejo. Pa pol, sinko, dej pej nekam, da pošljamo nekoga, da to rešimo, bo za vse boljš, mi imamo otroke doma. Čak malo, kva si jih delil, če ubijaš ljudi, pizda? Se veš, da je slejka prešel v zapor. Kva si mislil ubijati cel življenje folk in da boš še svojimi otroci doma živel? Ja, veš, da je. Bo še en čas, ne? Dokar se ne bo zvedel. Pa uletavati ljudem v njihove domove, pa jih ubijat, vezat, mučat, ugrabljat, nategovat mamice, vleč vsako vezo možno v državi, državnih inštitucij, policiji in vsega. Se pravi, povsod. Aha, zdaj bi pa lahko špar gledala, ok. Lik lepo, da se malo. Vse to je načeloma že. Sam še malo dava te špargljice na rež notar. To je že, ja. To je že.